Živjeli youtuberi, Dino je nazaj, ja, Dino je nazaj in sicer Dino se je odločil, da bo začel delati novo vrsto posnetkov. Sicer veste, da sem jaz nehal se ukvarjati z YouTubeom, ker sem bolj na Twitchu. Če ne veste, kva je Twitch, v bistvu imate dol link, poklikite pa pridite, to je pač moj gaming kanal, kjer jaz uživo imam community in skupaj igramo igrce, ampak ne samo to, da igramo igrce, igrce so bolj kot medij, ampak se družimo, a ne, se pravi vsi oni, ki so slabe volje, pride na moj stream, jaz jih nasmejam, pogovarjamo se, seveda v angleščini, zato da nisem omejen samo v Sloveniji. Imam tudi ljudi iz okolice, izven Slovenije, se pravi, tudi dosti ljudi imam iz Amerike, Avstralije, Kanade in Evrope. In sem se bolj posvetil temu, zdaj sem tam tako 3 leta pa pol, nekako si ustvarjam življenje s tem. Hvala Bogu, da je dosti ljudi, ki me podpirajo in supportajo, zato sem se tudi odločil, da govorim v angleščini, ker na žalost v naši Sloveniji ljudje ne podpirajo toliko, kolikor bi moral. Večinoma samo radi gledajo in dobijo se zastonj. Ampak ne rečem vsi, so nekateri, ki podpirajo. Zato sem se jaz bolj posvetil Twitchu in ne toliko YouTubeu, ampak ker jaz pogrešam tudi delati posnetke v našem jeziku, sem si rekel, da bom pač naredil novo serijo posnetkov in sicer ne bom kurcu več države, ne bom kurcu pač stvari, ki se dogajajo okoli nas, ampak ena taka posebna stvar, mogoče malo tudi nerodna za mene, kaj jaz, malo me tudi na... Dosti časa sem razmišljal o tem, ali bi to naredil ali ne bi naredil, ampak gre se za to, da sem najdel moj prvi dnevnik. Moj prvi dnevnik, sicer jaz sem kot otrok pisal dnevnik in sem not zapisoval moje življenje, se pravi stvari, ki so se mi dogajale in sicer začel sem ga pisati leta 1994 do leta 1999. Imam 2 dnevnika, tale se že čist razpada, se pravi tole je staro 23 let. Se še kot vidite, my first diary, dh, neke nalepke razne. In če vidite, tukaj so še telefonske številke od ljudi, včasih nismo imeli mobitelov. In pač razne bedre. In sem se odločil, da pač, kaj jaz sem, ljudje mislijo, da sem jaz, ne vem, bog. Da sem jaz nekaj posebenega. Sploh, ki me spoznajo, okar Dino, ta sem spoznal pa to. Jaz sem čist normalen fant, jaz sem čist normalen moški zdaj že fant, malo sem star že za fanta. In s tem dnevnikom sem se odločil, da vam razkrijem svojo otroštvo v taki meri, kot ga ne bi, ga noben ne pozna, niti jaz, jaz se več sploh ne spomnim, kaj se dogaja. So otročje stvari, tako da, če se bomo smejali, smejte se otroku, ki je to opisal, ampak tako pa če. Tudi namen moj je tega videa, da se ljudje nasmejajo in da vidijo, da se malo primerjajo. Da tudi Dino oziroma ljudje, ki mislite, da neki so, so v bistvu navadni ljudje in imajo, a ne, so krvali pod kožo. Tako da imamo tudi mi strahove, želje in vse tako. Se pravi, še nekaj bi rad omenil, ker veste, da jaz živim od interneta, od Twitcha pa to in sem videl, da YouTube, dejansko od YouTube-a se ne da živeti v Sloveniji. Premale cifre so to. In tudi Američani se pritožuje, ker YouTube je ful zavrl, se pravi, content, kjer so razne kletice, razne stvari, ki niso všeč in ljudje ne dobivajo pač denar za to. In drugi YouTuberi so vprašali svoje gledalce, če bi sponzoriral posnetek. In meni se zdi to pač normalno, da bi jaz tudi vas vprašal, se pravi, če vam je všeč to, kar počnem, če res me poznate že odprej, če sem vas nasmejil tokrat, če sem vam dal tok in če želite, da nadaljujem s tem, vas prosim, da mi pomagate in me sponzorirate, če le lahko, vsak evro šteje. In obljubim, da bom v naslednjem posnetku napisal vaše imena gor, oziroma vaše, kaj se že tisti, vaše imena, nima veze, nickname.
In če hočete, in s tem boste vedeli, da me boste podprli, ne samo to, da boste vedno, ne bo vedno samo enostransko, da vedno vam jaz dajem, pa boste tudi nekaj dali nazaj in verjamem, da se boste tudi dobro počutili, ker s tem boste omogočili, da jaz lahko nadaljujem. Če pa pač ne morete, če nimate, delite moj posnetek, povejte komu, da še malo kaj pogleda, pa to, če pa imate, pa če se vam zdi prav, lahko tudi sponzorirate, zato da jaz lahko nadaljujem s tem YouTube kanalom. Ok, skratka, to je to, kratki uvod, začel bom z prebiranja in sicer takole, kakor vidite, je, ne vem, če se kaj vidi, je pač koledar in tukaj piše 24. juni 1994, konec šole, happy or bad in sem obkrožil happy, tako da ja, sem končal šolo, nisem bil glih biser, neki učenja, ampak glej, šola ni merilo za pamet človeka, zapamete si to. Ok, moj prvi dnevnik, moja prva stran, moja pisava, katastrofa, še danes ne pišem dobro, ampak ja. Zakaj sem se jaz odločil pisati dnevnik? Jaz sem se odločil pisati dnevnik, zato ker sem jaz dobil šut pri slovenščini. Ja, jaz sem dobil cvek enko in sem se jaz odločil, da bom jaz kao pisati začel, da bom jaz boljše spise delal, ne? In zato sem se jaz odločil sploh dnevnik delati. In zdaj boste videli ene par besed, ki sem jih jaz uporabil nota, ne? Ene par besed, veš, ki so bile kao pametne. Ne? Ok. Mesec. Prvi 1994. Danes sem se prebudil ob 10:30 pri Amiru. Za nami je bila naporna noč. Kaj ti, to je ta ena izmed teh besed, kaj ti, ne, jaz sem začel uporabljati besedo, kaj ti, spati sem še ob 5 zjutraj. Za šolo me skrbi, kaj ti, spet kaj ti. Kaj ti, imam veliko enic cvekov in oče me bo sklofal. Se pravi, če veste kaj, sklofanje, a ne sklofanje batine, če cvekov ne popravim. Rad bi si Gameboy Classic, zamenal za Nintendo Entertainment System. Nintendo. Ampak si ne upam ga vprašati, ker me lahko nadere zaradi učenja. Sprav, tukaj se vidi, koliko je mene bilo strah fotra, ker sem jaz taj, te cveke imel, ne? Mene je vedno morilo, da jaz ostanem vzad, da jaz padam, da jaz ne naredim. Zato sem se vedno potrudil, da sem nekako dosegal neke rezultate. Moram se učiti slovenščino, da popravim štiri cveke! Če ne bom slovenščino imel grajo. Sprav, to je moja prva stran. Prvi 94, PS, zamenjal sem Gameboy za Nintendo. Slovenščino sem za zdaj popravil. 16.4.94. In potem sem jaz vsakič napisal spod datum, kdaj sem jaz to napisal. No, to je v bistvu prva strana, to je prvi 1940. Bom še enega prebral, se pravi drugi 1994, se pravi en mesec kasneje. Prebudil sem se ob 7.10, da grem v šolo. Pri slovenščini sem popravil en cvek in tudi vedem se boljše. Očitno sem imel probleme z vedenjem. Razumem slovenščino in matematiko. V šoli se s prijatelji še kar dobro razumem, s prijateljicami nekaterimi tudi. Jutri pišemo test za angleščino in pričakujem dobro oceno. Ja, angleščino sem jaz vedno rasturil, jaz sem bil angleščini car, zato pa mi tudi gre v angleščini stream. Drugi 1924. PS, angleščino sem pisal 3. 16.4.94. No, to je 8 minut že. No, to je to, kar jaz mislim, pač, danes smo pač malo imeli voda, ampak, gledajte, tega je veliko. Tako da, če bom dosti podpore dobil, pa če bo dosti sponzorstva, če boste zadovoljni s takimi posnetki, lahko supportate. Kako supportate? Paysafe sprejemam, kodo mi pošljete na privat, na Facebook, kakolo, ali pa PayPal, ki vam dol naslov. In to je to. Če ima kdo kakšno vprašanje, naj piše spod in hvala za ogled, pa se vidimo, upam, naslednjič. Hadouken!